Zahvaljujem se orkestru Ravenskih železarjev za uvod v to današnjo prireditev in pozdravljam prapoščake, ki so pravkar prišli na prireditven prostor. Torej, v imenu organizatorja,
komemoracije občinske organizacije Zveze borcev za vrednote narodosvobodilne vojne Ravne na Koroškem vas kot njen predsednik najlepše pozdravljam in se vam zahvaljujem, da svojo navzočnostjo izkazujete spoštovanje do teh žrtev in do partizanskega boja. Še posebej želim pozdraviti svojce tu pobitih žrtev za vsakoletno aktivno udeležbo na teh srečanjih spomina. Želim pozdraviti tabornike odreda koroških jeklarjev, ki so tako kot že vrsto let tudi letos organizirali svoj 36. spominski pohod 7 nedolžnih talcev izpred osnovne šole koroških jeklarjev na Ravnah. Prav tako je naš stalen partner pri organizaciji spominske komemoracije osnovna šola Juričevega Drečka, ki ima vsako leto na dan komemoracije dan šole in sem pride cel kolektiv z učenci. Dan si jih sicer nekaj manjka, kot sem že prej povedal. Šola tudi aktivno sodeluje pri izvedbi slovesnosti od začetka do konca. Pozdravljam še enkrat vse prapoščaka, ki so s prapori polepšali slovesnost in jim podajo poseben pomen. Pozdravljam tudi častne goste. Danes bom na prvo mesto postavil poslanca državnega zbora Antona Danila Ranca, ki je tudi naš letošnji slavnostni govornik. Župana dr. Tomaža Rožena, predsednike vseh borčevskih in veterinarskih veteranskih organizacij iz vojne za osamosvojitev Slovenije, ne bi po imenih našteval, vsem lep pozdrav. 12. januarja 1945 je v jutranjih urah iz Dravograda pripeljal na Dobrje kamion. Iz avtomobila je izstopila skupina uniformiranih ljudi in za seboj potegnila z avtomobila še skupino očitno prizadetih ljudi, bolnih, lačnih, ranjenih in pretepenih. Otvorili so jih z municijo in prisilili v hojo mimo kmetije Potočnik v strmo globel proti koroškemu Selovcu. Skoraj nič ne vemo o tej križevi poti 7 talcev, ostal je zabeležen samo drobec, ko so prekoračili globel in so se pri vrhnjaku začeli odpirati pogledi na okolico, so ti pohodniki pri kmetiji naleteli na domačine. Najmlajši talec, Dreček, ki je kot domačin vrhnjaku je poznal, je zaprosil za kruha. Gospodinja mu ga je bila pripravljena dati, pa je vmes posegel gestapovec in denar je preprečil rekoč, ta ne bo več rabil kruha. Kolikor variant tega dogodka sem slišal, vedno so te besede ponovljene v slovenskem jeziku. Zato verjamem, da so bili morilci talcev, če ne v celoti, pa vsaj nekateri med njimi Slovenci. Ta svetopinsemski Kajnov zločin je tudi globoko usidran v zločin, ki se je zgodil na tem mestu, kjer danes stojimo. Tu sta obležala oče in sin Gostenčnikova, Jurčkova iz Podgore nad Kotljami, zajeta in v gestapovske zapore pripeljana po bitki v novoletni noči 1945 na njuni domačiji. Nemški napad je bil zelo verjetno posledica izdaje. Tudi tu biti kavtičnik Alojz Tomo je bil v dravograjske zapore pripeljan potem, ko so ga pri Knepsovi žagi v Strojanski reki zajeli v zasedu postavljeni guštanski nemčurji, ko je prišel po noči obiskat ženo in mladoletne otroke. Vsi ti Kajnovi somišljeniki so na tak način zapisani v dogajanje, ki se je končalo na tem mestu. Vsi ti nimajo imen, a ni rečeno, da bodo ostala skrita zavedno. Kako lahko slučaj odkrije zločinca,
tudi 40 let po storjenem zločinu sem opisal v zadnji številki Ravenskih razgledov, ko je svoj zločin, umor partizanskega pesnika Karla Destovnega Kajuha razgrnil sam storilec, medvojni poveljnik žandarmerijske postaje na postaji Guštan, Franc Črne, po rodu iz Trbovelj. Pesnik Oton Župančič je v svoji pesmi, ki je vklesana na grobnici narodnih herojev Ljubljani, zapisal: "Domovina je ena, nam vsem dodeljena, in eno življenje in ena smrt. Bodočnost je vira, kdor zanje umira, se dvigne v življenje, ko pade v smrt." Ta pesem je napisana tudi za tu padle talce. S tem, ko so tu umrli mučeniške smrti, so se dvignili v življenje in večnost tega njihovega življenja zagotavljamo vsi, ki se jih spominjamo in se vedno znova zbiramo tu na mesto njihove smrti in jim izkazujemo spoštovanje. Med izvajalci programa je danes tudi moški pevski zbor prostovoljnega gasilskega društva Ravne na Koroškem. Za uvod k današnji slovesnosti je pripravil dve pesmi.
Občinska organizacija Zveze borcev za vrednote narodnoosvobodilne vojne je v zadnjih letih gojila tradicijo, da je bil slavnostni govornik na tem mestu vedno eden iz družine tu pobitih talcev. Lansko leto nam je spregovoril takratni član državnega zbora Jože Kavtičnik. No, ker pa smo imeli v lanskem letu volitve nove, smo zbrali nove poslance, z naše Mežiške doline je bil po dolgem času zbran poslanc in smo se v predsedstvu odločili, da tokrat damo besedo in povabimo kot slavnostnega govornika našega poslanca Antona Danila Ranca. Prosim. Prisrčen pozdrav vsem zbranim na prireditvi v spomin talcem pobitih pri Sveti Neži. Pozdrav seveda tudi županu, vsem organizatorjem te spominske prireditve, najmlajšim in vsem, ki ste se danes svojo udeležbo poklonili spominu tu pobitim. Posebej želim pozdraviti svojce padlih, ki ob spominu na nje doživljajo največjo bolečino. Z odgovornostjo sem sprejel povabilo predsednika Zveze borcev Ravne gospoda Večka za nagovor na današnji spominski prireditvi v spomin umorjenim partizanom in žal celo otrokom. Med dosedanjimi govorci so bili večinoma sorodniki padlih, ki so z nagovori delili svojo bolečino z udeleženci spominskih srečanj. Le oni poznajo občutke in bolečino ob izgubi svojcev. Ostali smo jim s prisotnostjo lahko samo v oporo. In seveda bi morali biti pogum partizanov in žrtev okupatorja vsem nam opomin in vzor pripadnosti domovini in slovenstvu. Že v času karantanskih knezov na Gosposvetskem polju smo bili Slovenci in Korošci začetniki demokracije in vzor pripadnosti narodi, identiteti in kulturi. V Sloveniji na Koroškem smo poglali globoke korenine, gojili domoljublje in preživeli Savi hrava in kruta zgodovinska obdobja. V teh obdobjih smo preživeli in ohranili slovenski jezik, narod in kulturo. Tukaj na stičišču dveh narodov in kultur smo bili venomer na udaru velikih in mogočnih, ki so nas zaničevali in so nas želeli podrediti. V bližini so se odvijali pomembni zgodovinski dogodki, ki so omogočili ohranitev slovenstva in naših korenin. Z Majniško deklaracijo je dr. Anton Korošec na Dunaju izrekel znamenite besede. Žal je prepozno in s taborom leta 1918 v Šentjanžu pri Dravogradu smo si zagotovili ohranitev slovenstva in severne meje. Boj za severne meje sta s pomočjo zavednih Korošcev iz Mežiške doline nadaljevala generalmajster in Franjo Malgal. Seveda tudi v času druge svetovne vojne so se zavedni Slovenci v težkih pogojih uprli sovražnikom. Okupator je želel izbrisati slovenski narod in kulturo in grobo in nasilno izseljeval slovenske zavedne družine v taborišča, odkoder se mnogi niso vrnili. Na Koroškem so se zavedni partizani skupaj z domoljubi spopadli s sovražnikom, ki je žal tudi s pomočjo pete kolone s partizani in zavednimi Slovenci kruto in zverinsko obračunaval, čemu so priča poboji družin, požigi kmetij in druga gozodejstva. Na tak način se je 12. januarja 1945 po božičnih in novoletnih praznikih končala zadnja pot Ivana Menarta Čiča, Alojza Katičnika Toma, Pavla Stropnika, Ferdinanda Gostenčnika Brka in njegovega sina Ferdinanda, Andreja Kotnika Jurečevga Drejčka in neznanega partizana. Posebej kruta je bila usoda najmlajših komaj 17-letnih fantov Ferdinanda in Jurečevga Drejčka, ki se je iz Šoštanja, kjer se je učil za sodarja, namenil domov na Dobrje. Družine ni našel, ker je bila izseljena v taborišče v Savinjsko dolino. Drejček se je kot kurirček pridružil partizanom in zaradi izdaje so ga Nemci skupaj z ostalimi zajeli na Jurčkovi domačiji pod Uršljo goro, odpeljali v Dravograd in nato na Morišče. Po globokem snegu in mrazu so
tovorjeni pešači lomili v svojih domačij, sosedov, na mesto zločina. Premlažen kurirček Drejček se je v večurnem pešačenju zaželel kos kruha, a gestapovec mu je zabrusil: "Ti ne boš več potreboval kruha." In kolona sedmih tavcev je nadaljevala pot do morišča, kjer smo se danes zbrali v njihov spomin. In ob vseh navedenih zgodovinskih dejstvih in grozodejstvih je nedvomljivo izkrivljanje zgodovine, ko nekateri potomci pete kolone skušajo sprevračati zgodovino in skušajo razvrednotiti boj zavednih Slovencev v različnih obdobji zgodovine. V ospredje postavljajo svoje zasluge v osamosvojitvi Slovenije in pozabljajo na žrtve, ki so se borile za ohranitev slovenskega naroda v preteklosti. Tudi na gospodarskem področju mnogim sebičnežem ni mar za našo zgodovino. Polastiti so si želeli Slovenijo, svojo sebičnostjo in egoizmom izčrpavali gospodarstvo in sprelivanjem milijard na račune v davčne oaze. In sedaj, ko je gospodarstvo na tleh, bodo privatizirali izčrpana podjetja. Njihova sebičnost in egoizem je uničila veliko podjetij, povzročila izgube delovnih mest in s tem oslabila državo. Ni mar za našo zgodovino, kulturo in narodno identiteto. Gradijo svoje imperije, izčrpavajo gospodarstvo, mlade pa pihajo v brezno brez perspektiv in na delo v tujino. Tem pohlepneže moramo to preprečiti. Priložnost dajmo mladim in tistim, ki postavljajo v spredje enakomeren razvoj Slovenije. Korošci smo veliko žrtvovali za domovino, se borili za severno mejo in za ohranitev naše identitete v različnih zgodovinskih obdobjih. Ne smemo dovoliti, da je nekaterim uradnikom v Ljubljani malo mar za Koroško, da smo od nekaterih pozabljeni in da nas potiskajo v obrobje brez povezav in perspektiv. In na koncu, spoštujmo vse, ki so se borili za domovino. Nehajmo se deliti na vaše in naše, pozabimo na krivice, ki so se dogajale, ozrimo se v prihodnost in vsi skupaj prispevamo k razvoju in rasti Koroške in Slovenije. Dovolj je bilo žrtev in trpečih, dovolj je opominov in krutih spominov. Hvala. Poslancu državnega zbora Danilo Rancu se zahvaljujem za njegov lep govor. Sledi pa predstavitev učencev osnovne šole Juričevega Drečka. Letos na žalost brez pevskega zbora, samo z dvema recitacijama. Pa kljub temu prisrčno vabljeni na to mesto. Ko umre cvetlica, seme zapusti. Seme, ki na pomlad spet nov cvet rodi. Ko pšenično zrno v zemljici zaspi, tja na pomlad jaro žito nam skali. Kjer nekdo je padel, kapljica krvi. Naše mlade dni, cvet rdeč žari. Hej, kurirček, ki na pot danes gre spomina, kaj je v torbici skrivnostni, to nas vse zanima. So v njej pisma, skrivne želje, dobra sporočila. Je v njej pesem, ki nekoč borce je bodrila. V njej so pisma, skrivne želje, dobra sporočila. Tudi pesem, ki nekoč borce je bodrila. V njej so skrite davne jase in stražarska mesta. V njej je tudi svetla pot, je v svobodo cesta. Torej, učencem osnovne šole Juričevega Drečka se za vsako leto za njihov nastop zahvalimo z porcijo čokolade. Letos je ta porcija seveda namišljena tudi za pevski zbor, pa naj jih pevci v bolniško postelo dobijo čokolade. Prevzela, kako?
Zahvali pa se. Hvala lepa. Hvala lepa. Sledi polaganje venca. Mi smo tu zelo blizu tromeje občin Slovenj Gradec, občine Dravograd in občine Ravne na Koroškem. Ker smo predsedniki oziroma predsednik vseh območnih organizacij Mežiške doline, Dravograda in Slovenj Gradca tu med nami, predlagam, da prijete predsedniki sem, prevzamete venc in ga položite. V prvem delu te proslave so nam že zapeli pevci pevskega zbora prostovoljnega gasilskega društva. Prosim še za njihov drugi prispevek. Sem pevskega zbora prostovoljnega gasilskega društva iz Ravn se za njihov prispevek današnji slovesnosti zahvaljujem. Želim jim veliko uspeha, uspešnega udejstvovanja
in da bi se še na kakšni naši prireditvi srečali tudi v bodoče. Običaj na teh vsakoletnih slovesnostih je, da damo besedo tudi navzočim, ki lahko svojimi spomini dopolnijo tu izrečeno. Je kak prostovoljc? Če ne, bi jaz povabil. Prosim. Dobar dan vsem skupaj. Jaz nisem noben govornik. Tudi se nisem pripravil, da bi danes kaj tukaj povedal. Ker pa je okrogla 70-letnica, sem se odločil, da bom vsaj par besed spregovoril. Najprej bi se rad gospodu Večkotu in gospodu Rancu zahvalil za lepe, prisrčne iz srca, izrečene besede vsem tem, ki so bili pobiti na jutrišnji dan leta 45. Gospod Večko je pravilno povedal, da okrog te kalvarije, ki so jo doživeli Juričev Drejček in vsi ostali, vključno z mojim očetom Tomotom, kroži in je krožilo po vojni veliko zgodb. Tudi jaz sem nekaj teh zgodb slišal. Vendar zgodba o mojem očetu ni bila ravno takšna, kot je bila publicirana. Tudi zgodba, da je oče, gospodu Večkotu se upravičujem, ne, ker je povedal, da nas je oče na moj rojstni dan, 5. januarja 45, obiskal, danes lahko povem kje, po vojni se še en čas ni smelo govoriti, ker smo bili skrivani, oziroma so nas skrivali pri Ženovcu, pri kmetu, to se vece, kje je nad Prevaljami. Bili smo pa tam zaradi tega, ker nas je stara mama, od moje mame mama, nekaj dni pred tem, da je oče prišel, to je bilo po novem letu, 3. januarja, z svojim možem, ki je bil mamin očim, iz prehodnega lagarja v Filahu ukradla vse tri, in to zvečer izpod žice, in dedi in babica sta nas pripeljala k Ženovcu in tam so nas skrivali. Oče je zvedel, da smo tam. In dan pred tem nas je obiskal. Midva z ženo sva pred 2 leti šla v Logarsko dolino, ker je oče deloval najprej v štabu VDV in potem v štabu 14. divizije. Srečala sva 2 kurirki. Obiskala sva jih v Robanovem kotu in sta nama po dolgi diskusiji razložile, kako sta delovale med vojno, kako sta upravljale svoje kurirske posle, kako je bilo tudi med domačini nekaj takih, kot je tudi gospod Večko omenil, ki so bili izdajalci, izdajali in prispevali k temu, da je naših ljudi po nepotrebnem preveč umrlo. Tudi v lanskem govoru sem jaz opazil neke netočnosti in sem pač žal, gospod poslanc mi ne bo zameril, če bom rekel, da je bil govor mojega bratranca malo samopromocijski. Zaradi tega, ker se je zgodilo namreč to, da ko je bilo opisano, da je oče ne bi prevzel v Premlinu, ki sem ga tudi lansko leto obiskal, v reki, na poti proti Dravogradu, da ne bi prevzel terence, da ne bi s terenci prevzel dezerterje iz nemške vojske. Ko sem se jaz pozanimal, kaj je v resnici bilo in kako so po drugi ofenzivi v Solčavi, kjer je bil oče, požgali Nemci 370 hiš in danes je ena taka majhna fotografija v muzeju.
Vse ostalo je zakrito, pobrano, v muzejih tega se več ne najde, tako kot se na Urhu v Ljubljani ne redi skoraj nič več. Kurirke sta mi rekle, Tomuta smo dobro poznali. Večkrat nas je obiskal, z mojim Jožetom, z njenim možem, sta bila oba v štabu 14. divizije. Pravi, neverjetno bi bilo, da bi šel en sam človek v domačijo pri tem mlinu prevzeti dezerterje iz nemške vojske. Pravili sta, zadeve so bile takrat tako previdne in konspirativne, da nikoli, kadar so prevzemali ali pa dezerterje iz nemške vojske sprejemali, nikoli ni šel eden sam. Jaz sem seveda tole zgodbo si v sebi zapisal, v mojem srcu, vem, da je prišlo do izdaje. In lansko leto je bilo povedano tu, da je bil izdajalec, domačin. Ko sem se pozanimal, konkretno pri mojem bratrancu mene tole ni, mi je povedal gospod Zupanc, ali tovari Zupanc, ali ne vem, kaj je bil, da je meni da delo za gestapo. Ironija je pa še večja v toliko, kolikor se mu je grozilo temu Zupancu za pištolo. Ne bom omenjal zdaj imena, lahko ga pa tudi povem, če bi kdo koga zanimalo. Da je Zupancu grozil in Zupanc je tajil, ali je bila resnica, da on očeta ni izdal. Da on ni bil povezan z to izdajo in z zasedo v hiši, ki je bila obkoljena in polna gestapa, kjer so očete ujeli. Bilo je povedano lansko leto. Ne morem nego tega, ker me preveč srce boli. Temu človeku smo prizanesli. Nismo se maščevali. Na žalost, tisti, ki mu je grozil, mu je rekel, če bo Lojz prišel nazaj, to je moj oče, boš ti ostal. Če pa Lojza ne bo, pa tudi tebe ne bo. In veste, kaj se je zgodilo? Njega ni. In da bi bila ironija še večja, v istem bloku, v Prezonalah, v Prijevaljah, jaz sem bil leko dolga leta, tam, kjer zdaj stoji lekova tovarna. V isti stavbi smo bili mi trije otroci kot partizanske sirote in Magda Zupancova, ki je bila 2 leti mlajša od mene, hčerka tega pobitega v narekovajo, ali je bil ali ni bil izdajalec, to se nikoli ne bo zvedelo. Mogoče se bo zvedelo. Jaz sem tele zadeve raziskoval, zato sem tudi rekel, da bom tole zgodbo v moji družini povedal. Lepo bi se zahvalil gospodu Večkotu, gospodu Rancu, vsem tukaj godbi napihala, pevcem, otrokom Juričevega Drečka osnovne šole, ker gojijo to tradicijo in prihajajo vsako leto sem. Jaz sem bil prvič tukaj, ko sem bil vaših let. Takrat smo hodili še na očetov grob dol, ker on je ostal še v grobu skupaj z dvema. Ostale 4 so prepoznali in so jih odpeljali. Gojite to tradicijo še naprej. Zahvalim se Planinskemu društvu, ki že 37 let goji to tradicijo in organizira ta svečani pohod, ki bi ga vsi tukaj zelo, zelo cenili. Ohranite to tradicijo, tudi vaše otroke, vi, ki ste malo starejši ali malo manj starejši, učlanite jih organizacijo. Mi smo vseh 6 v naši družini postali člani organizacije za ohranjanje vrednot NOB-ja. Hvala lepa, da ste me poslušali. Torej, ta točka proslave, ko povabimo navzoče,
da pridejo sem in povejo svoje spomine, je s tem nagovorom najbrž dobila svoj smisel. Jaz se zahvaljujem za ta vaš prispevek in tudi za naslednja leta vabim, da se kdo od drugih še pripravi in spregovori na tak način. Zdaj pa seveda zaključujem z slovesnostjo. Želim vam varen povratek domov in želim, da bi se drugo leto tu srečali spet v polnem številu, tudi tistih, ki danes morda v bolniški posli ležijo. Hvala lepa in prosim Godbo na pihala, da pospremi odhod praporov in naš odhod z prizorišča.